Meni, gre to tak. Bomo še bolj eno videli. Hvala, Maja. Zdaj se bomo zopet pozibavali o pevskih glasovih in z mislijo na rajske plaže tam spodaj v vroči Južni Ameriki. V naslednji točki se nam bo predstavil še en zbor, prav tako pod dirigentsko taktirko Maja Saklešek, in to je vokalna skupina študentskega kluba Mladih Šentjur, ki deluje šele 2 meseca, ampak so se kljub temu dobro oglasili in pripravili za današnji nastop. Ker jih še nismo poslali v Španijo, nam, pač, ker bi se seveda naučili španskega jezika, nam bodo pesem zapeli kar v domačem jeziku, torej v šentjurski različici. Vokalna skupina ŠKMŠ in Copacabana. Plašne bom pozali, pozni košali, svoj spominam istorijo, najsijaj njegovih živih obal. Copacabana, Copacabana, bolj kot pisek tvojih plaž. Copacabana, Copacabana, bolj bleščijo drobne zvezde. Copacabana, Copacabana, ki jih nosijo oči. Copacabana, Copacabana, deklice rjavih las, palme so ujile veje, tiho šepetanje, nežno kakor njih ljubezni, kakor njine prve sanje, na peščenih nočih dneh ležijo vidno daljše sence. Copacabana, Copacabana, bolj kot pisek tvojih plaž. Copacabana, Copacabana, bolj bleščijo drobne zvezde. Copacabana, Copacabana, ki jih nosijo oči. Copacabana, Copacabana, deklice rjavih las. Deklica se nasmehne včasih, sonce večna svetne žrebe. Deklica se nasmehne, tu nikaj verjeti, lepši kot njen pripitjen in srečni obraz. Zmiraj bosta spominu, kakor sem ga tja zapisal, zmiraj sem njegovom vonjal, zmiraj da bom srcem tiho. Plašne bom pozali, Lepša sliko hrani, svoj spominam istorijo, nasijaj njegovih živih obal. Copacabana, Copacabana, bolj kot pisek tvojih plaž. Copacabana, Copacabana, bolj bleščijo drobne zvezde. Copacabana, Copacabana, ki jih nosijo oči. Copacabana, Copacabana, Coca-Cola privodena pod pospremni, to bleščanje njenih las. Copacabana, Copacabana, adios amor, ole. Ali veste, draga publika, kdo se je rodil v hiši nasproti tega objekta? Pa malce levo. Nič ne slišim. Dušan Kveder Tomaž, je res?
je res, ne? To vprašanje, prej sem vam pozabila povedati, je bilo vredno en kozarec sangrije, tako da žal mi je, da vedno ni bil dosti glasen, namreč, no. Ampak za 2 kozarca sangrije pa je vprašanje, kakšno zvezo ima tale naš Tomaž z današnjim večerom. Bravo, kdo je rekel? Bravo, Gorazd. 2 kozarca sangrije ti pripadata. Naš Gorazd v sebi sem pozabila, da pride. Pa sem pa rekla, kar 2 kozarca, namest pač enega, no, ali nič. V glavnem, res je, kar tako ga verjetno ne bi omenjali, gre za... Tudi res, ampak to pa zdaj nima glih zveze. No, torej, verjetno ga ne bi omenili. Že na začetku smo povedali, da bomo par sporednic torej špansko kulturo potegnili tudi slovensko oziroma celo šentjursko. In Dušan Kveder Tomaž se je torej rodil v hiši nasproti. Bil je španski borec, res je. Torej, on predstavlja prav to povezavo, ki smo jo omenili. Bil je namreč eden izmed 536 prostovoljcev iz Jugoslavije, ki so se udeležili španske državljanske vojne, trajajoče od leta 1936 do 1939, v kateri so zmagale nacionalistične sile, na oblast pa se je povzpel Francisco Franco, general Francisco Franco. 1915. leta rojeni Dušan Kveder Tomaž je bil tako eden izmed mnogih, tako imenovanih španskih borcev, kot smo že omenili, ki so se borili na strani španskih republikancev skupaj s Sovjetsko zvezo in mednarodnimi brigadami. Nedvomno so naši španski borci v vroči deželi poleg napetih bitk doživeli tudi precejšen kulturni šok. Prisluhnimo, kako se je španskih običajev navadil naš sokrajan. Daj nam ti povej, kak je bilo, ko si bil v Španiji. Da te čujemo. To so bili časi. Ko smo bili še mladi, pjevi, poslani v Španijo. Kak smo bili mi takrat mladi. Kak ste pa šli? Ne pa, a po silo? Ne, šli smo kar po Zajpeku. Zdaj pa misliš, ja. Veš, tam so pa nam drugačni kraji. Kake babe. Ja, pa to ljudje nasploh odprti. Ja, pa čas. V naši ponoč se ne bi čas tako ustavil, kot se je tam. Veš, med boji, objenih, smo imeli pauzo za kosilo, pa najmanj do 5, da si fajn poklačil, pa spojedu. Ja, pa naprej. Pa ko smo šli na plažo, kak smo tam damom gledali, kake ritke. Gleda, kake ritke? Ko boš starejši, boš gledal. Pa zvečer smo pa še tem damom hodili, ja, na kavo pa na čaj. Sam dedek, veš, moj ati pa pravi, da če zvečer pije kavo, ne more zaspati. Pa niste ne spali? Seveda smo spali, ja. Ampak smo pač malo kasneje šli, ne? Ja. Zvečer smo bili na fiestah. Fiesta? To fiesta je zabava zvečer, ja. Smo plesali, pa pili smo sangrijo, pa cigare smo kadili. Ja, pa jedli klobase, pa sir, pa melone. Kak smo mi uživali. Pa ste zmagali? To pa glih ne.